je yeah, za vse. Spripravljen? Je! Yeah. Spet jaz kle, z mano peternelik, sem pojavil se na sceni, so fraki obnemeli, prijatelji ostrmeli, še namreč le še so okamenili, kje prinašam vedno, skar še nista imeli, a reperi pozabimo na bit, tole gre za vse, ki ste kle, tudi za tiste, ki me ne marate, tiste, ki me obsojate in tiste, ki me ovirate, se me ste in sami inspirirate, tole gre za vse moje bure za prijatelje, za ljudi polepšajo mi dan, za vsaga, ki mi jo dan, za vse fene na koncerte, za vseh stojijo mi ob stran, za vsaga, ki jih daje putno roke od vrat. Za zaveznike, tudi sovražnike in tiste, ki imajo one love za me. In valja tudi za vse tiste, ki so kdaj sam s prstom pokazal na me. Tole gre za vse moje dame, fotrstice, tete, mamice in mame. Za fine gospodične v petkah in fancy oblekcah. Hej, lepota ni vse, priklonimo se preprostim deketom, spoštovanjem do sebe in do drugih ljudi. Z iskenimi nasmeški in pogledom v oči, ker vejo, da pod kožo sem čista kot si. Tole gre še za moje samuraje, ki do konca se borijo, za fukane redare, ki za ston v klub nas pustijo. To so moji norci, srcem za borit, za frende so pripravljeni ubit brez odlašanja. Si postavite se v borbeni položaj, vsak vojak, politik, poštar in policaj. Aj, zdaj ga roka samuraj. Tole gre za vse, ker skozi so me stekle, ker vidite me. Za vse, ka pozitivni ste za vse, žurek znate in na ljubezen date. Za naše, nogometaše, košarkaše, rokometaše, kukr kemo paše, hokejiste, motoriste, karateiste, za vse tiste, ki osvajamo modne piste. Spet za žene poštene in tiste ta jebene, za tiste, ki jih masto in za tiste brez dobene. Tole greje ven, da dobijo vaši kuha, za me srsko puha in se reme žuda, da politika bi dopadla in vsi v sebi delali srca. Za kopitarja, da bo sta zabijala kole, da mladi bi ločil se od džole. Stari! Blad ni tako dober kot Proteini. Jaz sem kar na Proteini stal. Lema! Te Slovence, Mačare, Bosance, Albance, hej! Za sve nas Balkance, za rokerje, metalce, za šlager, pjevače, za flešerje in slovenske veseljake. In naravno za one naše dolnarodnjake, za suhe, debele, žalostne, vesele, pogumne in hrabre, za mevže in ustrance, za klošare na cestah in za kriminalce. Yeah, za vse, ki sedijo, ne vas čim prej spustijo, za norce, ki trgajo glave, da prežvijo, za vse, ki norijo, za vsega, ki ustvarja melodijo. Sem uložil sem svojo dušo, svoja jajca, da lah, tole gre za vse, za vse. Tole gre za vse, ker skozi so me stekle, ker vidite me, očute in podpirate me, yeah. To gre za vse, tole gre za vse, ker pozitivni ste za vse, žurec znate in na ljubezem date. Yeah. Tole gre za vse, za vse, ki ubija recesija, ne se neha depresija in ne nas vod pozitivna energija. Zadeje na zalce, da ostane nepremagljiv in da je Marko Milič ostane nezamenljiv. Pozdravljujko! Za naše zdravnike in zdravnice! Zagremo pa vsi nazaj še en krok! Za mano!